Zdaj pa se bomo bolj podrobno posvetili električnim avtomobilom in baterijam. Za baterije potrebujemo litij. Rudarjenje kot prvo ni prijazno okolju, kot drugo cena litija na trgu narašča. Letno porabimo okoli 160 tisoč ton litija, te številke se bodo z bolj množično elektrifikacijo še pomnožile. Zalog je za zdaj kaže dovolj, a rudarjenje litija in izdelava baterij za sabo puščata veliko odpadkov in zahtevata veliko količino vode. Zato, da pridobimo tono litija, naj bi potrebovali kar 500 tisoč litrov vode. Ena od možnih rešitev za pridobivanje litija je morje. In pridobivanje bi naj bilo tako tudi prijaznejše do okolja. A problem je, ker je te baterije treba tudi napolniti. Elektrika. Vse teme, o katerih se pogovarjamo v videih, smo odprli tudi na družbenih omrežjih mladih, ki jim ni vseeno za to, v kakšnem okolju živimo in bomo živeli. Tokrat smo se povezali z mladimi taborniki. Živjo, jaz sem Rok in sem tabornik. Zanima me, kako velik izziv bo proizvesti dovolj okolju prijazne elektrike za elektrifikacijo prometa. Več kot tretjina elektrike, ki jo trenutno proizvedemo v Sloveniji, je še vedno iz termoelektrarn. Okoli 3% predstavljata sončna in vetrna energija. Ostalo proizvedemo iz jedrske elektrarne in hidroelektrarn, torej iz nizkooglečnih virov energije. Kakšne so torej možne rešitve v času, ko večina največjih avtomobilskih znamk že napoveduje prehod na proizvodnjo izključno električnih avtomobilov, kar spodbuja tudi Evropska komisija? Odgovor, ki ga vsi poznamo, je bolj racionalna poraba električne energije. A gotovo potrebujemo še kakšen drug načrt. Živo, dr. Janez Humar. Živo, živo. Sam porast električnih vozil ne bo tako hipen, kot nekdo misle, tako da bo nekje sledilo tudi porastu recimo proizvodnje obnovljivih virov. Ne. Zdaj, cilj nam je vsekakor, če so že to nekje trajnostna vozila, če gremo že v trajnostno prihodnost, da se bo tudi polna s trajnostno energijo. Tako da je zelo smiselno, da nekje rast teh električnih vozil sledi rasti obnovljivih virov. In nam je potem tudi cilj to obnovljivo energijo pretočiti v naša električna vozila, tako da se bomo res trajnostno vozili. Slovenija je, kot verjetno že veste, se zelo stopila v smer zagotavljanja predvsem obnovljive energije iz sončnih elektrarn, zato ker tega v Sloveniji imamo res recimo na pretek. Nekaj manj bo tudi vetrne energije, predvsem zaradi okoljskih zahtev naše res čudovite Slovenije, ki jo ne bi radi s tem preveč nekje onesnažili, čeprav na določenih lokacijah bi verjetno to tudi šlo, ampak vetrna energija ima recimo to prednost, da piha recimo tudi po noči, medtem ko sončna energija ni po noči na voljo in bo treba poskrbeti druge načine, da bomo lahko naša vozila recimo skrbovali tudi v dnevih, ko sončne energije ne bo dovolj. Pa bomo lahko poskrbeli za takšno infrastrukturo in moč polnjenja, da bomo lahko vsi polnili svoje e-avtomobile tudi takrat, ko je največ potreb. Recimo pred odhodom v službo, pa poleti, ko je veliko tranzita na morje in tako naprej. Ja, to bo nekako največji izziv, zato ker tukaj ne govorimo samo zdaj več o energiji, o sami energiji za polnjenje, govorimo tudi o trenutni priključni moči, zaprav koliko moči v nekem trenutku bomo rabili, da bomo zadostili vsem tem potrebam polnjenja električnih vozil, še posebej, če pomislimo na neko poletno turistično sezono, ko se trume zahodnjakov vali preko naše Slovenije, na Hrvaško in tudi dole niže, ne? Oni se bojo vsekakor tudi ustavljali v Sloveniji in se bojo želeli polniti. Zdaj, tukaj po en stran si želimo, da vsa ta truma vozil ne bi hodila v mesta, če bi naprimer mi preveč poudarali nameščanje polnilne infrastrukture v samih mestih, potem bomo privabljali vsa ta vozila, vse te turiste v mesta, da se polnijo, zato bi bilo bolj smiselno mogoče nameščati malo bolj močnejšo polnilno infrastrukturo ob avtocestah, kar bi ne nazadnje bilo tudi bolj koristno, saj bi na ta način promet usmeril preč od mest. Zdaj, izziv bo pa seveda na teh lokacijah ob avtocestah zagotoviti primerno moč in tudi primerno lokacije, kjer bi se ustavljali ne samo osebna vozila, ne nazadnje tudi moramo računati, slej ko prej bo tudi tovorni promet prišel na elektriko, čeprav nekateri mislijo, da bo deloma tudi vodik, ampak tudi vodik je treba od nek pridobiti in ga na nek način zagotoviti. Ne. Bo v prihodnosti izziv v dveh smerih, prvič zagotoviti potrebno infrastrukturo sploh za zagotovitev pravilne in primerne moči,
in po drugi strani seveda potem primerno polnilno infrastrukturo, ki se bo priključila na to energetsko infrastrukturo. Kaj konkretno to pomeni? Kapaciteta baterije v enem električnem avtomobilu nekje svojo energijo zadošča za približno 3 do 4 dni porabe električne energije v enem gospodinstvu. In če hočemo mi zdaj to energijo pretočiti v avto v nekem doglednem času, se pravi, da ne govorimo to, da bi se avto zdaj polnil več dni, ne? Se pravi, če hočemo to narediti v nekaj urah, je potrebno kar precej moči zagotoviti za samo to polnjenje. Ne? Če bi želeli na tem mestu zamenjati tistih 8 do 10 točilnih mest, kot jih imajo zdaj recimo neke take bencinske črpalke, in jih nadomestiti z recimo 20 hitrimi polnilnicami, ne? Ker moramo vedeti, da če imamo zdaj 10 točilnih mest, na katerih se avto napolni v parih minutah in tudi veliko manj pogosto mora tja prideti, ker ima daljši domet, bi recimo proporcionalno moglo biti potem na takem mestu vsaj nekih 20 hitrih polnilnic. Prej sem govoril o počasnih pametnih polnilnicah, zdaj že govorimo o hitrih polnilnicah. Ne? Hitra polnilnica, to je pa zdaj že DC polnilnica, kjer pa dejansko imamo neposreden vtok energije v baterijo. In te hitre polnilnice se mi zato tudi reče hitre, ker imajo priključno moč bistveno večjo. Zdajšnje hitre polnilnice že imajo polnilne moči od 150 do 350 kW. Ne? Za eno samo polnilnico. Tukaj pa že govorimo o več kot 10 gospodinstvih moči priključene za eno samo polnilno mesto. In če bi hoteli potem, tako kot sem rekel, imeti recimo 20 takih hitrih polnilnic na eni lokaciji obstoječega bencinskega servisa, bi to pomenila kratka matematika, se pravi 20 polnilnic po 150 kW, je to 3 MW priključne moči. Ne? To pa zdajšnje lokacije bencinskih servisov ne omogočajo, oziroma, če bi hotel to zagotoviti, bi bilo potrebno bistveno povečati moč, zmogljivost omrežja do takih lokacij, ki jih je pa sam po mestu precej veliko in to bi pa pomenilo kopanje jarkov, vlečenje novih kablov, vse tisto, kar nam uporabnikom in prebivalcem mesta ni všeč, da nam nekdo rije po mestu in vse to recimo preureja, zapira ceste in tako naprej. Ne. Poleg tega, da ne omenim, da je to tudi precej draga rešitev. Ne. Zato je nekako smiselno, da se v mestih veliko dela na zelo široki mreži teh pametnih polnilnic, ki bojo zadoščale za vsakodnevno življenje, vsakodnevno komutacijo, medtem ker za tisto hitro polnjenje, kjer bi želeli pa to res narediti na neki službeni poti ali pa tudi za vrste vozil, ki se morajo pa res hitro napolniti, neka komunalna vozila, policija, rešilci in tako naprej, bi pa lahko zagotovili nekaj lokacij primernih recimo na obrobju mesta, kjer bi bilo pa bistveno več energije na razpolago. Torej bomo morali tudi ljudje razmišljati pametno, če želimo, da je e-mobilnost učinkovita. Ključno pri vsem tem je, da se bo razmišljanje voznikov v prihodnjih letih moralo malo spremeniti. Ne? So ta način uporabe vozil, kot ga zdaj razumemo, ko hodimo na bencinske servise, rečemo enkrat na 14 dni, ko je avto čist prazen, se priključimo, napolnimo v tistih parih minutah gorivo za naslednjih skoraj 1000 km in potem 1000 km vozimo in spet pridemo. Ne? Ta koncept bi mogoče marsikdo rad še naprej uporabljal, ampak ta koncept bo za omrežje in za nasplošno uporabo neprimeren. Ne? Najbolj primerno bo, da se vozila recimo polnijo ves čas pomalo, to je tudi za same baterije zelo primerno, kar pomeni, da vsakič, ko se ustaviš, avto priključiš, najbolj primerno bo to seveda početi doma, početi to v službi, zato ker v službi bojo vozila parkirana preko dneva, ko bo dovolj sončne energije in bo zelo koristno, če se v tem času, ko si ti na delovnem mestu, vozilo čaka na parkirišču, vozilo lepo počasi polni za to obnovljivo energijo. Ne? Ampak to recimo je v mestih, se pravi sama ta percepcija uporabe električnih vozil, ko se bomo morali stalno priključivati, stalno dopolnjevati, podobno to, kot zdaj počnemo z našimi mobilnimi telefoni, vsakič, ko prideš nekomu na obisk, joj, imaš ti svoj polnilni kabel, da jaz napolnim malo svoj telefon, tako bo potem tudi, ko boš ti prišel nekam, boš stalno iskal, kje je kakšna
prosta polnilnica, da si bi lahko ti priključil. Ne? Zato bo pomembna ta zelo gosta mreža polnilnic, ki bojo prosto dostopna, ker ne bo recimo čas polnjenja tako omejen, ker ne bi postali radi sužen, da bomo ves čas gledali na uro in se spraševali, oj, zdaj moram iti pa dol avto maken, drugače mi bojo preveč zaračunali. Ne? To bi radi dosegli. Ne? To je en način, ta vsakodnevni, za daljše vožnje, ko si marsikdo reče, ja, sej ta vozila mogoče za po mestu so še primerne, ampak za nekam bolj daleč bojo pa še zmeraj mogli fosilne goriva ostati, zato ker imajo veliko daljši domet. Bi rekel, če bo primerna oskrbovalna infrastruktura ob avtocestah, da bojo te polnilne lokacije, polnilni parki res dovolj zmogljivi, da boš ti vedel, ko boš nekam prišel, da te tam čaka neka hitra polnilnica in da lahko ti v nekih 20 minutah se napolniš za naslednjih 300-400 km, mislim, da bojo to ljudje zelo hitro sprejeli. Ne? Še posebej zato, ker tak način vožnje nekako te tudi umirja. Naprimer, jaz sem že videl, da so vozniki električnih vozil malčkem bolj umirjeni, ne dirjajo po cesti za 160-180 km na uro, zato ker vejo, da bojo na ta način prvič škodovali avtomobilo, drugič pa tudi ne bodo met tak, ki bi si ga sami želeli. Ne? Nekako malo umirimo življenje z elektromobilnostjo. Najlepše hvala. Srečno. Pri trajnostni mobilnosti torej ni ključna moč, ampak predvsem umiritev. Ker kaj ti pomaga pametna polnilnica, če ljudje ostanemo nespametni? Glavni onesnaževalci namreč niso avtomobili in letala, ampak ljudje, ki vozila uporabljamo. Zato je bolje, če se kakšnemu premiku odpovemo, gremo peš ali uporabimo javni promet. Video je nastal v okviru spletnega izobraževanja, ki ga za krepitev energetske pismenosti izvaja društvo Enlight. Podpira pa družba Eles. Vsebine spletnega tečaja pripravljamo v sodelovanju s projektom Energetski prehod Slovenije. Še več informacij o energetskem prehodu in s tem povezanimi izzivi najdeš v spletnem tečaju Enlight. Klikni na www.en-lite.si. Nekje tukaj se je izpisalo. Čau!